Spoštovane in spoštovani, dragi vsi, ki ste se nam pridružili na okrogli mizi, na kateri se bomo danes posvetili izzivom mladih prevzemnikov in starejših nosilcev kmetijskih gospodarstev. Zakaj? Zato, ker je to v Sloveniji, verjetno pa tudi v Evropi, velik in vedno večji problem. Tej tematiki pa se posvečamo v okviru LEADER projekta Radio Sora, kjer se sliši glas podeželja, ki ga pripravljamo v sopartnerstvu z razvojno agencijo Sora. Hvala vsem spoštovanim gostom danes, ki ste se nam pridružili, da na to temo rečemo kakšno konkretno besedo, več vendarle je volilno leto. Slovensko kmetijstvo je na pomembnem razpotju že več let, ne samo danes. Povprečna starost nosilcev kmetij je visoka, mladih prevzemnikov pa razmeroma malo in prav zato smo danes tukaj. Na moji desni Zvonko in Jakob Dolinar z kmetije Prleskovc, z hribovske kmetije, to velja poudariti, v Stari Oselici na nadmorski višini 750 metrov obdelujete svoje travnike in pašnike, najbolj pa znani po siru Oselčan, po domačem kraju seveda. Z nami je predsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, gospod Jože Podgoršek, tudi sam kmet, tako in nekdanji minister. Z nami sta Eva Vrevc Jenko in Matevž Jenko, bodoča mlada prevzemnika kmetije Permatevž, ki je širom po Gorenjski znana po svojih izdelkih iz mleka, torej mocareli, frutki in verjetno sem še kaj zgrešila oziroma tako je. Z nami pa tudi predsednica Zveze slovenske podeželske mladine Eva Golob, tudi sama rojena na živinorejski kmetiji. Eva, dober dan, živjo. Začeli bomo tam, kjer se vse začne, to je v družini. Ko se v družini sprejme odločitev, da bo nekdo prevzel kmetijo, in gledam vaju, bodoča mlada prevzemnika, Eva in Matevž, kako je pri vama dozorela ta ideja? Vendarle, Eva, si doštudirala čisto drugo smer, čeprav ti medicina verjetno zelo prav pride. Kdaj je pri vama dozorela odločitev, da je kmetija, kmetijstvo tisto, kar si želite peljati naprej? Ja, če bi jaz pogledal še tisto obdobje, preden se je predevo, pred pa po, je tako, da sem jaz, mislim, da že kar od majhnega vedel, ali pa si to želel, pa načeloma saj tudi doma, ne vem, nikoli mi ni noben rekel, nikoli ni noben drug mu rekel, da drug ne bo, ampak saj že med brati tudi tako približno vedel, da bom jaz bil nekoč prevzemnik. Pol, ko so pa midva skupaj stopila na to pot, pa ko so pač videla, kako je dejansko, vsaj jaz, ko sem se doma zaposlil, pa kako je od tega bilo tudi pač pol na koncu preživetje od strani kmetije, sva kar hitro oba dva videla, da bo mogoče tukaj mečkam bolj to natesniti, da sva takrat to skupno pot začela s to dopolnilno dejavnostjo, ki pa pač bila pol še ta dodatna odločitev, da je tudi pol Eva ostala doma, pa da je zaposlena na kmetiji. Da si našla svoje mesto v bistvu na kmetiji? Ja, zato ker neka povprečna, mogoče malo manjša kmetija, kot je naša, ima neko omejeno količino število delovnih mest in želela sva jo pa peljati naprej kot družinsko kmetijo. In žal, tako kot je Matevž omenil, skozi samo prirejo mleka ni bilo nekega napredka, ni bilo razvoja, dobesedno smo bili premajhni, pa pač molzemo 50 glav živine, da bi iz tega kaj razvili, se pravi, da bi kmetija napredovala, ker sta in Tast in Matevž v bistvu bila zelo naravnana razvoju. Se pravi, onedva bi rada investirala v kmetijo, pa takrat to ni bilo mogoče. In zato je Matevž, jaz mislim, da tako malo načrtno predlagal že takrat, da gremo še v dopolnilno dejavnost, da po eni strani dodamo neko vrednoto tej osnovni surovini in pa hkrati ustvarimo eno in potencialno več delovnih mest. Zelo nam je všeč tudi misel, da bi nekoč imelo neko mesto oba vzroka na kmetiji in je to edini način, kako to razviti. Jakob in Zvonko, pri vas je primer dobre prakse mladega prevzemnika močno izpostavljen. Čeprav ste bili, Zvonko, zaradi tega zelo kratek čas sami prevzemnik vaše kmetije, ker
je v Sloveniji zelo močna tradicija, da vendarle mora oče biti pa že fejst star, pa potem je že mladi prevzemnik tam okrog 50 mlad. Vendarle pa je to pri vas dozorelo prej. Kako in zakaj ste se sami, čeprav ste imeli drugačno izkušnjo, Zvonko, odločili, da je Jakob pokazal močno željo, prav način razmišljanja, da je skupaj dozorela želja, da bo prevzemnik Jakob pri rosnih 20-ih? Ja, rad bi povedal tudi jaz, tudi če nisem bil lih na papirju, kot lastnik, da vse lih sem lahko deloval, kar tok z roko v rogu, kot gospodar. Zdi se mi pa prav, da je treba dati ta mladim priložnost. Pa vse so kar da spametni, ta mladi. Pa tudi imajo za tele posodobitve, pa zato imajo mejnanih zadržkov. Tako da je že prav, da damo ta mladim naprej. Ste imeli tudi sami srečo, da je Jakob že od majhnega kazal željo dela na kmetiji. Je potem to lažje odločiti? To je pa res veliko lažje odločitev, zato ker je že od malega kazal zanimanje, pa tudi otroci so se med seboj pomenili, kdo bi tu bil, in da z te strani sploh ni bilo kakšnega problema, in sem zadovoljen, da je bil pripravljen prevzeti in sploh mi ni žal, da sem se tako odločil. Ja. Ama kdaj kakšno tako idejo, ki jo morate vseeno prespati? Ja, se naredi. Čeprav pa ga ima prespiš, pa vidiš, da ima pa, kada je tudi pravna, izmeraj tudi nema. Se pravi, več imajo poguma, ta mladi, in tu je prav. Jakob, še vedno pa se odločate skupaj oziroma se pogovarjate o inovativnih pristopih skupaj, odločitev pa je v tvojih rokah. Ja, jaz zmeraj vprašam za mnenje ali pa tako predstavim stvar, pa pač tudi poslušam odziv očeta, da mi pač, ker vsak malo drugače vidi stvar in včasih pove kakšno stvar, ki jaz sploh ne pogledam na notek, in pač pove svoje zadržke. Včasih ga poslušam, včasih tudi ne, ja. Včasih se mi zdi, da pač, da je treba iti malo hitreje naprej, s kakšno tehnologijo in tako. Ampak, mi pa veliko pomeni, če se strinja, ali pa tudi pol, če se ne strinja, da pol čez en cajt pove, da morebiti ni bilo to kakšna stvar neumna, kot si na začetku slišala. Je pa res, da je kdaj pa tudi falima, mislim. Če probavaš pač stvari nove, so tudi stvari, ki ne funkcionirajo ali pa se ne obnesejo tako, kot si želiš, ampak... Če ne tvegaš, si pa tvegal največ. Ja, tako da je treba tvegati pa tudi napake delati. Kaj te je najbolj skrbelo, ko je bila razprava o tem, oziroma ko si se odločal, a greš v prevzemništvo ali ne? Ja, najbolj me je skrbela ta papirologija, ki pride s tem vzadi, kaj vse je treba, kako sploh so stvari urejene, kakšna stvar deluje, kako se plačuje prispevke, take stvari od začetka, ne se učiš. Manj kot kmetovanje, ne? Ja, tisto me ni toliko skrbelo. Se kmetovali smo že prej skupaj, pa tudi se še zmeraj skupaj delamo. In sam na kmetiji tako težko karkoli večjega premakne, pa tudi ta mladi smo radi, kdaj ima freja, ali pa da lahko greš na more za par dni, ali pa to. To se mi zdi, da mora biti en dogovor ali sožitje z starejšo generacijo, da imaš lahko tudi življenje zraven kmetije, ne samo kmetijstvo. Sploh, ko je družina mlada. Ja, sploh takrat, ja. Jože in Eva, podatek povprečna starost nosilcev v kmetiji je okrog 63 let, mladih pod 35 je 3,5%. Kaj to pove o sistemskih ovirah za mlade? Oziroma, kje in v zvezi in v zbornici čutite tiste glavne prepreke, da se to res zelo počasi premika, oziroma da se prej v bistvu mladi prevzemniki postarajo, kot da do prevzema sploh pride? A so to družinske razmere, a so to neke sistemske ovire na ravni države? Mogoče najprej predsednik zbornice. Ja, hvala lepa za to vprašanje. Jaz sem vesel, da še nisem na povprečni starosti slovenskih kmetov, pa čeprav imam kmetijo že skoraj 30 let. Domeni sem imel tudi po sili razmer, v domači družini, prevzel zelo mlad, še preden smo karkoli mladi prevzemniki pridobivali kakšno finančno podporo in tako naprej. In se čist pridružujem mnenjem, ki so bile danes izpostavljena, da je zelo pomembno, da mladi začnejo dovolj zgodaj tudi načrtovati, razvijati svoje kmetije. Res sem bil vesel vaše kmetije oziroma
izkušnje vaše, ne, ko ste ugotovili, da v bistvu vaša kmetija je bila za eno slabo delovno mesto, a bežno spremembo poslovnega načrta so razvili 2 delovni mesti in še kaj več. To je tisto, kar si mladi upajo, si mladi drznejo in kar je še največ, kar je zelo pomembno. Tudi ko hodimo po terenu in gledamo kmetije, se lahko rečemo z aviona vidi, kje je večgeneracijska kmetija in kje ni. In to dokazuje, da slovenske kmetije so družinske kmetije, to so večgeneracijske kmetije, tako je. Smo majhni, smo veliki, smo na hribih, smo na ravnini, ampak na koncu tudi za mlade je pomembno, da imajo nek suportnik, backup, pa treba iti na morje, pa ja, prav je tako, pa v gledališče, pa ne, je prav tako, da tudi ta vidik vzamemo v obzir, tudi takrat, ko prevzamemo kmetijo. Res je, da se verjetno z morjem, z gledališčem velikokrat prilagajajo, še posebno na živinorejskih kmetijah, dnevnim opravilom, ki so včasih nepredvidljiva, ampak to bi res rad poudaril. To, kar danes tukaj čutimo od teh 2 kmetij, je to tisto pravo, kar si želimo na slovenskih kmetijah. Zdaj, zakaj ni hitrejših sprememb pri tej generacijski pomladitvi? Ne? Seveda, marsikakšna kmetija je takšna, kot ste vi prej lepo omenili. Še ni bil lastnik, a hkrati bi so že kmetijo vodil. Mi imamo res v naši državi problem s tako imenovanimi socialnimi transferji. Mladi imajo otroke, vrtci, šole in kot lastnik kmetije imaš tukaj velik problem. Ne? Si kar naenkrat ugotoviš, da si med najbogatejšimi občani in plačuješ najvišji razred vrtca. Ne? Pa si v bistvu samo kmet. S ponosom samo kmet. Ne? Nimaš nobenega posebnega premoženja. Torej, tukaj je en vidik, ki ga bo treba tudi v naši državi si odgovoriti na to vprašanje, kako na kmetijah vendarle iz socialnih transferjev in torej teh premoženja izvzeti tisto dejavnost, ki ti na koncu pomeni neko kmetijsko dejavnost. Če smo zelo iskreni, zemljišče je čisto podobno orodje kot neka stružnica v nekem drugi obrti. Mogoče pod vprašanje, če smem. Imamo primere dobrih praks v tujini, ki bi jih lahko prenesli tudi na naše razmere? Seveda jih imamo. Ne? Torej, ko govorimo o teh socialnih transferih, ko govorimo o teh zgodbah, nekateri so tukaj ambicioznejši. Ne? In je prav, da vedno znova naslavljamo tu. Ja, prej ste že omenila, pred nami so volitve, torej po volitvah bo treba to temo odpreti takoj in poiskati odgovore, kako mladim vendarle mlade zaščititi, zato da ne bojo pri vsakodnevnih stroških šole, vrtcev in ne vem kaj še vse, najbogatejši občani. Kljub temu, da imamo kot kmetje veliko premoženja, govorimo o kmetijskih zemljiščih, govorimo o gozdovih, govorimo o zgradbah, ampak to je enako kot, ponavljam, kot neko drugo orodje v neki drugi branži. To ni vikend na morju, kjer ti dobivaš ne vem kakšne najemnine ali hotel v Ljubljani, kjer z najemninami služiš. To je v bistvu orodje, s katerim delaš. In je prav, da ga razumemo na ta način. Drugo, kar je zelo pomembno, je pa, sem prepričan, da je pa potrebno o slovenskem kmetijstvu govoriti s pozitivnimi zgodbami. Mi moramo nehati jamrati. Ne? Ker kdo od mladih bo prevzel kmetijo, če bo stalno poslušal, kako je kmetijstvo hudo, se nič ne splača, kako pa nikamor ne moramo in tako naprej. Kmetijstvo je stil življenja, to je dejstvo. Vsi to vemo, ki smo, tudi sam sem prevzel živinorejsko kmetijo takrat in vemo, da je to stil življenja, to ni služba. Ne? In to moraš vzeti v zakup in nehajmo jamrati, to smo želeli, to imamo, s tem lahko jemljamo to kot našo priložnost, kot našo prednost. Drugo, kar bi zelo rad poudaril, ja, da ne bomo gledali samo samega sebe pa kmeta, vendarle pa menim, da je prav, da o kmetijstvu nasploh govorimo z drugačnim tonom, da vendarle postavimo kmeta, podobno kot je v nekaterih drugih državah, na pravo mesto v naši družbi. V sosednji Avstriji, ko so spraševali o poklicih, je privlačnost kmeta ali pa zainteresiranost za poklic kmeta na drugem mestu takoj za zdravnikom. Prvo in drugo mesto si delita lepo na tej kmetiji, ker je zelo spodbudno. A veste, in to je v bistvu ta družbeni fenomen, ki ga moramo mi prebiti še iz časa bivše države in socializma in tako naprej. Drugo, kar zelo pogrešamo, je predvidljivost kmetijske politike. Mladi kmetje kaj želijo? Predvidljivo kmetijsko politiko. Da zdaj, ko nekdo prevzame kmetijo, ve približno, kjer smer bomo mi pluli še čez naslednjih 10-15 let. Da nimamo ad hoc ideoloških odločitev, spremembe zakonodaje in tako naprej. V mislih imam seveda zakon o zaščiti živali, ki se je lani sprejel, ki je postavil na glavo marsikatero slovensko kmetijo. Jo spravil v resno težavo tudi kmečko družino, tudi finančne težave in tako naprej. Tako na ta način mi ne bomo spodbujali ne mladih, ne ostalih kmetov, da bi sploh delali na kmetijstvu. Včasih rečem malo karikirano, ali si sploh še upamo postaviti hlev
na naši domači kmetiji, kaj pa če bojo čez 5 let krave prepovedane? Zelo za šalo. Ampak, kdo je mislil, da bomo prepovedali nekaj, kar je v Evropi dovoljeno in tako naprej, čez noč v Republiki Sloveniji? In spravili naše kmetije v nekonkurenčen položaj, govorimo o prašičereji in govorimo o perutninarstvu. Čez noč praktično vse drugače, bistveno višji stroški in tako naprej. Veste, tukaj so pa te ovire, ki so te sistemske narave. Naprej tudi včasih kdo reče, pa dajmo več za mlade kmete denarja. Pa jaz malo ponovno provociram z vprašanjem, če bi dali, zdaj dobijo kmetje, ki so zavarovani iz kmetijstva in tako naprej, o prevzemu kmetije, mislim, da okrog 56-55 tisoč evrov. Kaj pa, če bi dali 100 tisoč? A bi bilo kaj več mladih kmetov? Morda kakšen. Zakaj morda kakšen? Pa bom zaključil s tem. Zato, ker vsakdo, ki prevzame kmetijo, lepo je dobiti denar. Ampak ta denar ti vložiš v prenovo hleva, mehanizacije, karkoli se že odločiš. Kaj pa dan potem, ko tega denarja ni več? Mora kmetija živeti. In dan potem je ključen, ko se vprašamo, ali bomo prevzeli kmetijo ali ne. In zato pravim, da je potrebno narediti predvidljivo kmetijsko politiko, kmetijam prijazno zakonodajo, po šoli se moramo nehati učiti, da je kmet onesnaževalec in tako naprej, v osnovnih šolah. Torej, tukaj imamo mi zadrege. In na tem področju moramo narediti bistveno več, kot zgolj dvigati tisto plačilo za prevzem kmetije. Všeč mi je moramo narediti, ker je to delo vseh nas. Eva, v zvezi, kje mladi vidijo največje ovire? Je to mogoče že dogovor doma med sorojenci? Je to nepripravljenost staršev, da bi dovolili, da otrok prevzame nekaj, za kar še nima dovolj izkušenj ali pa nima dovolj velike želje? Kje so tisti glavne ovire, da se mladi ne odločijo ali pa ne morejo odločiti ali pa ne morejo dogovoriti s starejšimi generacijami za prevzemanje v mlajših letih? Ja, na kmetijah je predvsem težava to medgeneracijsko sožitje. Vemo, da ima vsaka generacija nek svoj prav. Mi se o tem veliko pogovarjamo, veliko zaveščamo, ampak marsikdaj nam naši mladi podeželani rečejo, zakaj to nam govorite, mi to vemo, povejte našim staršem. In ena dobra primer je na Finskem. Na Finskem imajo prav izobraževanje za bodoče prevzemnike in trenutne prevzemnike, se pravi oče in sin ali v bistvu družina, kjer ozaveščajo o tem, kaj se lahko prinese ta dobrobit, da mladi postane prevzemnik. To, da otroci poskrbijo za svoje starše, ker največkrat je to težava, to zaupanje, bodo otroci skrbeli zame, ko bom starejši ali pa naš je pa tukaj zaletal, preveč ima idej. Čim več se treba pogovarjati, predvsem pa to, da starši zaupajo otrokom, tako je že gospod Jože rekel, mi imamo res dosti idej, dosti izzivov, gremo čez to, ne bojimo se, ampak to je en tak plus, če se ne bi bali, po moje ne bi nikamor prišli, bi ostali na eni točki in se kmetije ne bi razvijale in bi še bolj propadalo. Tako da predvsem se treba o tem pogovarjati, pozaveščati, pa predvsem tudi tem starejšim generacijam povedati, mladi smo na točki, ki moramo prevzeti pa mi iti naprej, brez mladih ne bo obstajali, mi smo prihodnost za naprej. To je predvsem. Lahko bi rekla tudi te birokratske zadeve, pa tako je že gospod omenil, da ne vejo mladi, v kaj se spuščajo. In ta finski sistem to omogoča, da predstavi, kaj se dogaja na razpisih, kje so neke težave, katere dokumente oziroma katere papirje treba vse zrihtati za razpis, kako se plačujejo prispevki, kakšni so prispevki, kje so ugodnosti. Vse te stvari ta sistem omogoča in mislim, da bi mogli v Sloveniji res to izpostaviti, da bi res spodbujali oziroma res ozaveščali to, kaj prinese to, če nekdo prevzame kmetijo. Da ni to samo na papirju, ampak da je res neka družinska sinergija, ta sožitje. Pogrešajo mladi eno točko, kjer dobijo odgovore na vsa vprašanja? Jaz bi rekla, da imamo to točko, javna svetovalna služba, ampak oni imajo toliko veliko dela, oni res skrbijo za vse, tako da jaz bi rekla, da bi mogli res izpostaviti neko središče, kjer bi se res mladi lahko samo na neko osebo oziroma na neko inštitucijo usmerjali, da bi res tam dobili oni svoje informacije, ne pa da hodijo na svoje izpostave, ker vemo, da imajo že zdaj veliko dela, pa res tudi oni se ukvarjajo s temi birokratskimi zadevami, nam je prišli na teren, pa se ukvarjali s kmetom, pa videli, kje so težave. Izpostavili smo stabilnost, to, kar je želja in gospodarstva in med gospodarstvo upoštevam oziroma uštevam tudi kmetijstvo. Eva, Matevž, sta z dopolnilno dejavnostjo stabilizirala vašo kmetijo oziroma jo okrepila tudi finančno na način, da bo nadaljevanje tudi pri prevzemu potem lažje? Ja, to je bil načeloma tudi ideja, je bila zaradi tega, ker so dejansko videla, kaj je osnovna dejavnost
kako je izgledala sama osnovna dejavnost, sama kmetija, glede finančnega poslovanja, kaj smo midva lahko pričakovala, da bomo v teh letih, preden bomo midva prišli do tega, da bomo prevzela kmetijo, naredili. In zaradi tega je tudi prišlo do tega, da ja, ta dopolnilna dejavnost, neka dodana vrednost. In zadnja leta, res da smo takrat vzpostavili to predelavo, tudi to so bile kar neke investicije, ampak zadnja leta pa sva pa res velik del financ vlagala dejansko v kmetijo. Zato, ker na ta način jo bomo najhitreje posodobili. Zavedava se, da moji starši so vsak dan, vsak let starejši. Enkrat bo prišel ta trenutek, glede na to, da smo vzpostavili predelavo, bo prišel tudi trenutek, ko bom jaz mogel prevzeti recimo še delo očeta, recimo, ne? In sigurno, ker smo zdaj sposobni to kmetijo razvijati do te mere, da jo bomo tako razbremenili, ko bo enkrat midva prevzemnika in midva odgovorna za vse, bova lahko naredila ta prehod nekako normalno. Da ne bo prišlo v roku 5-10 let, da bo na naju padlo še enkrat toliko dela, kot ga imamo zdaj, ki je že zdaj, rečemo, dosti obremenjen. Praktično bi bilo nemogoče, ne? Brez ali povečava delovne sile. Sam na kmetijah, takih družinskih, ti ne moreš dobiti človeka, da bo naredil vse namesto tebe. To so tako specifične stvari, ki jih načeloma ne moreš kar nekomu dati, to pa to naredi, pa bo šel, pa bo naredil. Je pač bolj specifičen, kot nek za enim trakama. Jakob, Zvonko, kakšne prednosti so bile pri tem, da je Jakob kot mlad fant prevzel kmetijo? Je to predvsem odločitev za novejše tehnologije, za pogled naprej, za nove ideje? Je to tisto, kar je dodalo svežino kmetiji, njeno rast? Ja, najprej bo oče odgovoril. Ja, to je sigurno tole, da na mladih svet stoji se delo časa, ne, in me res drugače, menj zadržkov imajo pri teh stvarih, tudi tehnologija je danes taka, da mi starejši malo težji tudi dohajamo, se je pa treba skozi prilagajati, da je res tu zelo fajn, da je nova, sveža energija, to pelje naprej. Jakob, pride kdaj kakšna zavora, prej smo slišali za kakšno idejo, ampak vseeno, ko se sam odločiš, katero tehnologijo oziroma kaj boš osvežil na kmetiji, kje boš dodal investicije v razvoj kmetije, na kakšen način se odločiš? Kako težko je v bistvu ta finančni plan pripeljati potem, da so na koncu ne samo zeleni travniki, da so tudi zelene številke? Ja, v bistvu tako nič preveč na hiter, na velika, tako postopoma, počas. Tudi ni, da bi ideja kar čez noč prišel, pa bi drug dan naredil to ali pa pač šel v tako investicijo, pač počas dozorevajo te stvari. Pa ja, tudi številke je treba malo skupaj dati, pa malo pogledati, kaj ena stvar prinese, ali te bo kaj razbremenila, bo dodala kaj vrednosti, kje boš lahko dobil nazaj, tisto investicijo počas. Pač ne bi rad kakšnih velikih kreditov dal na kmetijo, da so obveznosti prehude, da še zmeraj na svoboda, pa tudi naprej, kako se odločiti. Ja, je pa zmer, sprav vsako stvar tudi očeta vprašam, kje še ne ima, in tu mi tudi veliko pomaga še njihov feedback, pogled, kako stvari delati. Kako pa lahko zbornica konkretno, oziroma pa mogoče kako bi lahko te ideje, te želje, te vizije, ki jih imajo mladi, tukaj imamo eno tako elito med slovenskimi kmeti v Sloveniji, kako podpirate, kako v zbornici pomagate pri vsem tem, kar ta ideja prinaša, finančni načrt, dokumentacija in vse ostalo. Kako se lahko mladi obrnejo, mogoče pa so že mladi prevzemniki, na zbornico in kakšno podporo jim zbornica pri tem? Jaz sam si upam trditi, da preko javne službe kmetijskega svetovanja v tem delu, kar zdaj govorimo, nudimo praktično vso podporo. Praktično pomagamo pri pripravi poslovnih načrtov, kjer je to potrebno, pravočasno tudi usmerjamo, ravno v tem trenutku tečejo številna izobraževanja, preko 80 različnih terminov izobraževanj za kmete je predodajo subvencijske vloge, kjer se s kmeti pogovorimo tudi o tem, katere ukrepe, KOPOP, SOPO ali kaj druga je treba izvajati, da dobiš dodatno število točk kasneje pri razpisih in da si bolj konkurenčen pri investicijskih razpisih in tako naprej. Torej,
želimo res kmete usposobiti, pa res, da se mora biti tudi odziv na drugi strani. Torej, in smo šli res v močno kampanjo, zdaj mislim, da se dela preko vseh zavodov preko 80 terminov izobraževanj, torej skoraj ni izgovora, da bi nekdo rekel, nisem mogel priti dopoldne, popoldne preko spleta, torej preko Zooma, vse to bo teklo, pred oddajo subvencijske vloge. Ko dajemo subvencijsko vlogo, je nov tip svetovanja. Zato mi ne pristanemo več na dejstvo, da je subvencijska vloga, oddaja subvencijske vloge zgolj administrativno delo. Jaz si upam trditi, da je tam izjemno pomembno svetovalno delo narejeno v trenutku, ko se svetovalec in kmet pogovarjata. Svetovalci načeloma poznajo kmetije, vse bolj kaj ne isti oddajo, vedno znova, saj nekako ne bi tako bilo, da se pomenta, pogledata in na večini primerov v tem procesu teče tudi proces svetovanja. Katere ukrepe, kaj ne kmetija naredi, da lahko dobila morda dodatna sredstva iz drugih ukrepov, ker morda kakšni kmetiji ni več nič, kaj posebnega potrebno storiti, ker so opremljeni, ki bi lahko, pa jih je treba samo spomniti, malo spodbuditi, pa se morda kakšen dodaten evro tudi iz ukrepov skupne kmetijske politike lahko pripelje na kmetijo. Ko pa govorimo o konkretnih investicijah, tukaj menimo, da smo po vseh zavodih, torej vseh 8 zavodih, torej na celotni mreži, da imamo tudi tiste specialiste, ki pripravljajo poslovne načrte, ki pomagajo kmetijam torej pri pripravi vloge za razpise. In lahko rečem, da smo v nekaterih razpisih med tistimi, ki oddamo največ vlog, kjer so pozitivno odobreni, pri nekaterih pa tudi malo manj. Ampak ker je pač to trg svoboden, tudi nekateri drugi izdelovalci zdaj na terenu delajo, poleg javne službe kmetijskega svetovanja, v to mi ne posegamo, torej prepuščamo tudi nenazadnje odločitev kmetu, komu se želi obrniti, ampak trdim pa, da svetovalna služba nudi zelo dober suport. Naj bom morda dodam samo še misel. Pred leti so mladi kmetje prišli z eno zelo dobro idejo o tako imenovani psihosocialni podpori. In morda iz te ideje, iz te prakse, ki zdaj teče, lahko gradimo tudi idejo, ki je gospa Golob že omenila, da bi mladim po finskem modelu in torej mladim in starim, torej sedanjim in bodočim lastnikom preko neke podobne točke pomagali pri odgovorih na ta druga vprašanja. Ne več ekonomika, ne več poslovni načrt, ampak na vprašanja, kaj sploh čaka mladega, kje se prispevke uredijo, kako bomo poskrbeli za starejšo generacijo in tako naprej. In tukaj model že imamo, verjetno bi ga bilo pametno nadgraditi. Na zbornici teče tako imenovana psihosocialna podpora, ni težava, tudi zavodi, tudi del javne službe ima med svojimi nalogami tudi to nalogo, psihosocialno podporo, in kar je kaj malo bolj resnega, vse dobimo v Ljubljano in se tukaj res lahko pomaga. Sem bil takrat kot minister hvaležen za to pobudo, ki so jo takrat mladi dali, in smo tudi zagnali vse in v kratkem to naredili. In verjetno je prišel čas, ko bomo rabili tudi drug tip pomoči. Sej ne govorimo, da je treba za vsako takšno idejo ravno povečati sredstva, pa povečati ljudi. Lahko tudi znotraj obstoječega stanja, ki ga imamo, prerazporedimo. Vendarle pa je ministrstvo tisto, ki nam naroča, kaj moramo v okviru javne službe početi. To pa je jasno dejstvo. In če mora zbornica na uro natančno poročati mesečno in letno vse naloge, ki jih delamo, in na koncu mora biti naloge na uro natančno usklajeno z naročilom, potem nimamo veliko manevrskega prostora, da bi pa rekli, zdaj bomo pa sami delali nekaj drugega, kar nam sicer ministrstvo ni naročilo, bomo pa vsem plačani iz javnega sistema. Torej, nas čaka ta preboj, verjetno ponovno kakšen zelo konkreten operativen sestanek na ministrstvu, mladi kmetje, zbornica, da pogledamo, kje lahko najdemo te resurse, zato da lahko odgovorimo tudi na ta vprašanja, ki so jih prej, sem zelo vesel teh mnenj, ki sem jih poslušal. To so tiste vprašanja, ki jih na koncu moraš znati odgovoriti. Ko prevzemaš kmetijo, ko predajaš kmetijo, ni samo tehnologija, tukaj so predvsem druga vprašanja, ki niso povezana z ekonomiko in tehnologijo. Temeljna, družinska. Tako je. Eva, kakšne oblike podpore najbolj manjkajo mladim prevzemnikom v Sloveniji? Tisti, ki se za to odločajo, ali pa tisti, za katere se že ve, da bodo mladi prevzemniki? Mislim, da predvsem podpora javnosti oziroma potrošnika, ta družbena odgovornost, da bi se začeli zavedati, da je kmet kralj, da je kmet prvi v vrsti, ker je tisti, ki da hrano, ne pa da je prvi v vrsti recimo policist, zdravnik, gasilec, sej rešujejo življenja, pomagajo, ampak kmet je pa tisti, ki da hrano. In mislim, da se je v zadnjih letih žal pač spet prišel ta stereotip, kmet je umazan, kmet je neumen.
kaj pa potrebujemo kmete, si samo onesnažujejo okolje, ne? Tako kot smo že slišali, da se v osnovnih šolah učijo, da je kmet največji onesnaževalec, ne. Vemo pa, da je kmet v prvi vrsti, ker pač res daje hrano. Tako da jaz bi res rekla ta družbena odgovornost predvsem. Pustimo pač te pomoči, denarne pomoči države pa teh stvari, tako kot že se čisto strinjam z gospodom Jožetom, pač, kaj bi naredili, če bi pač dvigali sredstva, bi mogoče imeli 2-3 kmete več, ne bi pa pač rešili ostalih problemov. A bi lahko tukaj mladi kmetje sami naredili še več na tem družbenem področju, glede na to, kakšne vse tehnologije so na voljo, da so v bistvu mladi tisti, ki so nosilci vseh teh tehnologij, je mogoče tam še kakšna možnost napredka oziroma izboljšanja, da postane v bistvu kmet, kot smo imeli influencerje za čebele, če lahko omenim tukaj Boštjana Noča. Bi lahko tudi mladi na ta način promovirali kmetijstvo, pridelavo v Sloveniji, prehrano kot strateško dobrino države? Jaz bi rekla, da mlade generacije so tu že začele kar dobro delati, imamo kar že tukaj take dobre primere. Bi pa jaz rekla, pač, da je tega že čedalje več. Veliko imamo teh, lahko bi rekli pač kmet influencer, veliko se pač izpostavljajo, ker to je pač tudi trg, na katerem pač lahko potem tudi svoje izdelke prodaš, ampak jaz vidim tukaj največjo težavo, ker vsak potem nekaj svojega gleda, tudi te algoritmi na telefonih, na družbenih omrežjih so tako narejeni, da potem vse drugo kaže, ne pa tisto, kar bi bilo treba. Tako da pa tudi sam kmet nima toliko časa, da bi lahko delal reklame pa se promoviral marketing. Že zdaj vemo, da je pač poklic kmeta vse v enem, od veterinarja, poljedelca, marketing, ekonomija, vse skupaj, da si boš pa vzel še toliko časa, da boš pač res vsak dan konstantno nekaj pokazal. Bi se rekla, da nima kmet časa, pač dan 24 ur. Tako da jaz bi tukaj res rekla, da pač osnovne šole, srednje šole, tukaj predvsem bi bilo treba mačkam bolj fokusirati se, pa tudi na fakultete, ker vedno se pozabi tista vmesna generacija. Pač ful fajn vsi v vrtce hodimo, pa prva triada osnovne šole, zadnja triada srednje šole, osnovne šole, se pa kar pozabi. Pa jih tisti so najbolj pomembni, ker tisti se odločajo, kam bodo šli, kaj bo njihova pot v življenju. Tako da jaz bi tukaj rekla, da bi mogla predvsem javnost, pa mogoče kdo drug pomagati samemu kmetu, ker pač kmet si že zdaj pomaga, kar si lahko, ker pač imamo res telefone, pa res vse lahko posnamemo, pa marsikaj potem lahko objavimo. Pa bi mogoče kar krog naredila na to temo. Kako izboljšati zven besede kmet, kmetica v Sloveniji? Ja, Eva, nehvaležno vprašanje, se vem. Ja, ali pa ne. Mislim, da tle se vsem prepletali to, ta neka naša samoodgovornost, da pač tudi mi nekaj za to naredimo. Bi pa poudarila, da bojo mladi kmetje rabili motivacijo, da se tega lotijo. Se pravi, mi načeloma vsi zelo radi uporabljamo ta poklic, drugače to ne bi počeli, ker ni nekega konca delovnega časa, urnika, treba je pač veliko stvari narediti in ponovadi ni konca. In mora biti neka motivacija, neko veselje, da to delaš. Če pa ti delaš stvari z veseljem, to tudi rad deliš. In mislim, da tle in mi in tudi Jakob sta dve take kmetije, ki smo zelo transparentni. Se pravi, tudi strankam, ki recimo pridejo pa kupujejo naše izdelke, ni težko razumeti, koliko dela je vloženega v to. In se avtomatsko, vsaj na lokalni ravni, ustvarja neka podporna skupina. Mislim pa, da bo predvsem važno zagotoviti neko podporno okolje za mlade, bodoče prevzemnike, ki jim bo omogočalo, da bojo hkrati imeli tudi nekaj življenja, pač nek prosti čas. Jaz sem prišla na kmetijo potem, ko je tast recimo že zgradil hlev na prosto rejo, ampak če pomislim, da so oni rečeva 10-20 let v bistvu z, 3 traktorji pri hiši, z veliko štalo, z vsem, si 20 let niso privoščili nič. Nič ni ostalo. Niso šli na počitnice v 20 letih enkrat, starši. Je meni to nerazumljivo, da pač ne vidimo, da kmet že zdaj počne več, kot je v bistvu realistično možno v 24 urah, pa še poskušamo mu naprtiti dodatne naloge, kot so ta ozaveščanje in ostale stvari. Tako da jaz sem rada izpostavljam to, pač, če nimaš niti možnosti, da ti zboliš, ker si pač ne moreš privoščiti, ker nimaš nadomeščanja, potem vsak normalen mlad človek se tega ne bo šel in se ne bo v to spustil. Bi pa mi to radi počeli in to je tisto, kar pač ne smemo pozabiti. Mi smo tukaj in tudi mi dva danes in verjetno Jakob, ker pač te stvari radi počnemo in bi jih radi počeli dolgo in dolgo na dober način. Brez da pa pač pri tem izgubimo sebe. In to ne bo šlo, če pač ne bomo tukaj dobili tudi podpore od zunaj.
Zvonko se malo boljše pa že je, ne? Ko ste vi se upisali v kmetijsko šolo, ni bilo tako dobro slišati biti kmet. Ja, v tistih časih je bilo tako, da tudi sem šel na zagovor, pa kaj tak matematik, pa ne vem kaj, zdaj pa gre v kmetijsko šolo, aj tu za kam, Mislim, tako je bil To se pa Janez podoba. Ja, včasih je bilo to mišljeno, da je za kmeta je vsak dober. V tem pogledu mislim, se je spremenil, čeprav v zdajšnjem cajtu pa spet ne vem, če tu spet manj zajnalize, ne vem, mislim, tako občutek imamo, Ja, če lahko sam lih na to dodam, ker mene včasih polkar malo zaboli, ko nekdo reče, ja, medicino si doštudirala, pa greš za kmeta. Ja, Jaz tega vprašanja v bistvu ne razumem, zato ker eno in drugo je enako zahtevno. Mogoče, če ni to celo še bolj. Ja, ker moraš biti več vlog. Več. Jakob, ko se sama sebe spomnim v osnovni šoli, ni bil to najbolj zaželjen poklic. Kako si ti rastel s tem gor, oziroma kako vidiš, da bi zdaj bile možnosti, da bi ta naziv izboljšali? Mislim, da je prej že Jože izpostavil. Ko prideš v Avstriji, je kmet spoštovan, je to drugi najbolj zaželjen poklic. Kako sam vidiš to sliko? Ja, mislim, da bi mogli potrošnika izobraziti, kaj je pač sploh kmetijstvo. Ker veliko je te promocije, ne vem, po televiziji reklame, ko se krave pasejo v planin, pa pač zraven trhovsko mleko. In pol pač potrošnik dobi slika, da je pač povsod tako. In dejansko pa je pa kmetijstvo pač drugačno. Ni tako. Spet po drugi strani pa kažejo slike krav natrpane v ene hleve, ki pa tudi ni realna slika tega kmetijstva. Ja, da bi pač mladi bi res lahko več prispevali k temu, da bi pokazali, kaj delamo, kakšne razmere imamo, kako počnemo, kako skrbimo za živali, da res skrbimo za živali, da nam je mar za njih, da jih nimamo samo kot en stroj tam, kar dela za nas, da imamo povezavo z njimi, da imajo živali ime in tako naprej, da bi tu pokazali. Je pa res čas največ problema pri temu, že tako te ponovadi vse lovi, in pol bo še tam s telefonom poštal, skakal, pa slikal. Dejansko bi pa to največ naredilo. Pa še pometena ni, Eva? Ja, pač nikoli ni vse tako 0%. Sam tako pač je, sej tudi doma ni zmer pospravljen. Imamo pa še kakšno drugo težavo, in sicer imamo službe, ki ne skrbijo za to, da v bistvu je slovenski trg preplavljen z tujimi drugačnimi izdelki, ampak če se vrnemo na mlado prevzemništvo, kako na drugi sistemski ravni poskrbeti, da bi kmet bil to, kar si zasluži biti, tudi v javnosti? Dovolite mi najprej vsem malo bolj osebni pogled. Jaz mislim, da je prav, da vsi, ki smo kmetje, s ponosom povemo, da smo kmetje. To je prvi korak, ki ga moramo narediti. Kot sem dejal, nekaj bomo mogli začeti javljati in s ponosom povedati, kaj počnemo. Toliko, kot se sami cenimo, toliko nas ceni družba. Mi se ne rabimo umikati pred družbo. In zdaj, hvala Bogu, smo prišli iz časov, ko smo imeli kmetje zeleno zdravstveno izkaznico, ostali pa neko oranžno. Ker si pa ti bil zeleno, pa te zadaj na vrst prazornikov. Hvala Bogu, smo iz tega zdaj išli. In tudi ne nazadnje, ko gremo pogledati, če hočete sejme, Pojdite pogledati sejem v Rit, v Avstrijo, kako so tam kmetje napravljeni, ko pridejo na sejem, skoraj rečemo na pol v gmašnih gvantih, res lepo, cenjeno in tako naprej. Pa pojdimo pogledati na agro, kakšni pridemo tja na sejem, na ogled. Mi moramo biti najprej ponosni in mi moramo s ponosom pridati in tako naprej. In se spomnim in sem hvaležen govora gospoda Martina Goloba na Ponikvi, ko je bil izjemen slavnostni govornik, takrat na tem srečanju kmetov. Ja, ko je tudi izpostavil, ja, tudi umice je treba, tudi umice je treba porobleči in biti ponosen kmet, ne nazadnje, ne pa cele dneve v tistih škornjih in štalskih cunah, včasih rečemo. Vemo, da je cel dan delo in tako naprej. Ampak, ko pa gremo od doma, bodimo ponosni. Torej, to sem prepričan, da lahko sami zelo veliko na to naredimo. Sistemsko pa, kot sem že prej dejal, mi moramo kmetijstvu dati pravo vrednost v družbi. Imamo včasih, kot je gospod že omenil, imamo res občutek, da je kmetijstvo razredni sovražnik. To moramo prekiniti ta trenutek zdaj. Kmet ni razredni sovražnik. Kmet je tisti, ki obdeluje krajino, ki daje hrano, ki skrbi za lepoto Slovenije in kot takšnega ga moramo predstavljati v javnosti. In tukaj tudi kot zbornica
Vedno to poudarjamo. Tudi ko govorimo o vseh usklajevanjih z ministrstvom, bolj, manj uspešnih, niti ni zdaj pomembno, ampak vedno poudarjamo, nehajmo hecati naše kmete. Ne iskati neke ideološke zgodbe in predstavljati, kaj mi naredimo. Na televiziji pokažemo nek prenatrpan hlev in kar naenkrat smo vsi kmetje takšni, ki mučimo živali. Ja, ni res. To so ekscesi, ki so kazniva dejanja, ki jih je treba preganjati po drugi poti. Ne iti pa spreminjati zakonodajo in vsem kmetom zavijemo štrk za vrat. Tukaj imamo mi zadrego. Zaradi nekaterih ekscesov, ki so res, poudarjam, kazniva dejanja, to je treba preganjati, tle ni dileme. Mučenja živali in tako tle ni tolerance, tudi sam osebno jo nimam. Ampak ne na račun enega ekscesa narediti celo paniko. Sej, v končni fazi imamo vrhunsko cestno-prometne predpise, pa zelo veliko policajev. Pa žal še nam še vedno kdo ubije na tej cesti. Kar nekaj, kaj, bomo pa samo še peš hodili, pa spremljamo zakonodajo in se ne vozimo več z avtom, ker je žal nekdo umrl. Mi na sistemskem nivoju moramo začeti jemati kmeta kot resnega partnerja, ga temu primerno tudi postaviti v družbo. Pa se zdaj le bomo pogledali predvolilna soočanja. Pa je kmetijstvo sploh ni tema, ki bi kogarkoli zanimalo v Sloveniji. Na predvolilnih soočanjih, ko bodo marca volitve. To je v nebo vpijoče. A smo res tako nebodiga treba v tej naši državi? Se res o kmetijstvu nihče ne želi pogovarjati? Ne želimo pogledati, kakšne programe imajo politične stranke na področju kmetijstva, kako nas želijo peljati naprej in tako naprej. To so resna vprašanja. Mi smo se danes že daleč pred volitvami o tem pogovarjali. Vesela sem, da ste si vzeli čas. Mogoče Jakob pa Eva zaključna misel, da bomo optimistično. Čez 10 let, kje bo kmetijstvo, kje bo vaša kmetija? Jaz bom čez 10 let sigurno še kmet in bomo imeli še krave. Upam, da bomo uspeli vsi skupaj razbiti te mite o kmetijstvu, pač glede onesnaževanja in skrbi za živali in tako naprej. In pa želim si, da bi čutil tudi podporo širše skupnosti pri temu. Ja, da pač bi se čisto priključila Jakobu, in po mojem se Matevž čisto strinja z mano, da če nam bo ratalo, da ljudem se bo mogel, če nam bo ratalo, da se ljudje spet zavejo, da jemo vsi radi, zdaj v neki dragi gostilni nam ni težko plačati za nek kakovosten, kvaliteten obrok. In če nam bo ratalo, da se vsi zavemo, da solata, ki izraste pri kmetu, je mar biti mnogo boljša kot tista, ki je s kontejnerjem prišla čez morje. Če bomo to vrednoto in to vrednost in to pač zaslugo vrnili nazaj kmetu, bomo že veliko naredili in tudi po mojem pripomorili do tega, da bomo mi še z veseljem delali. Ker delali bomo zih še čez 10 let, ampak da bomo radi to delali še takrat. Hvala vsem, ki ste si vzeli čas in prišli na našo okroglo mizo. Hvala predvsem vam, ker ste si navkljub natrpanim urnikom vzeli čas, da smo spregovorili o tem, o čemer bomo morali še velikokrat. Upam pa, da v še bolj optimističnih tonih, kot smo zdaj le zaključili. Hvala še enkrat.